V današnjih glasbenih minutah pa gostimo četrtega četrtfinalista drugega kroga tekmovanja za najkoražnika jutra. Za ta laskavi naziv se bo potegoval tudi Miha Hvala. Miha, dobro jutro želim. Dobro jutro. Veš kaj, ko sem prebiral tvoj življenjepis, ne, se nisem mogel odločiti, kaj ti je bolj všeč. Ali je to košarka ali je to glasba? Pa mi pomagaj. Oboje imam zelo rad. Oboje, diplomatski odgovor, Miha, ampak vseeno, ne, če bi, vem, da se zelo ne radi 12-letniki odločate med tem, kaj imate raje, ampak vseeno, ne, nekaj dava na prvo mesto. Daj nekaj na prvo mesto. Pa reciva, da je to košarka, pa začniva pogovor o košarki. Na katerem položaju igraš? Igram play, prenašam žogo čez sredino. Ja, to je playmaker, ne? Je za playmakerja nujno, da je to najvišji član petorke? Ne, ni. V bistvu mora biti samo zelo spreten. Ti nisi najvišji, to smo že. Miha, midva sva že, se mi zdi, da je tretjič v studiju, ne? Pa vedno se zatakneva pri tej tvoji košarki, ne? Pa jsi zelo dober, ne? Ja, se moram pohvaliti. Se moraš pohvaliti, da si dober. Koliko je višji, tvoj najvišji soigralec? Recimo dve glave više od mene. Tako kot jaz je velik, ali kaj? Približno. Približno? Ja, ja, veš da, še malo je. Kakšni ste, kako dobri ste, igravci? Nekaj srednjega. Kaj, zakaj? Zakaj ne morate biti najboljše? Ja, malo pozno smo se uigrali. A še je kakšna možnost, da pridete na vrh lestvice? Zdaj je bolj težko, ker smo šli na kategorije višji iz U12, smo šli na U14. Ojoj, potem igrate pa proti precej višjim igralcem, ne? Ja. Ej, jaz verjamem v vas. Glasba je pa seveda tvoja. Druga strast, koliko časa ji posvetiš? Kar velik. Ni treba ura, no. Vsaj en dan. Vsaj en dan, na teden. Poješ, igraš? Igram klavir. Klavir igraš? Klaviature. O. Fina. Danes pa si tukaj z razlogom, da nam boš nekaj zapel. Ja. Eno božično skladbo, ne? Ja, Merry Christmas, everyone. Miha, izvoli, oder je tvoj. Hvala. Snow is falling all around me. Children playing, having fun. Season of love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebrations. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas songs. We're gonna records play all the songs we love to hear. All I wish that every day was Christmas. What a nice way to spend the year. To je bil Miha z božično skladbico kot nalašč, ne, za ta čas. Ja. Že veš, kaj boš dobil za božič? Ne, se pustim presenečiti. Kaj si pa napisal, božičko?
Ja, glede na to, da je zdaj mrzlo, pa sem napisal ene rokavice za roke. Ti si pa joj, nisi nič bolj, ne? Ja, želiš nič... tudi malo igrač. Kaj, rec, kaj je popularno zdaj? Lego kocke. Lego kocke? Ja, dobro, ne? Ugotovila sva prej, ne, klaviature igraš pri skupini U3. U3, ja. Kar nekaj koncertov ste imeli že letos, ne? Eden takšnih, recimo temu, najbolj impozantnih pa se obeta še. Jutri? Kje? Bomo bili skupine Bajaga. Predskupina skupine Bajaga v Mariboru. Kje ste? Na štuku ste? Kje? Ne veš? Si pozabila, ne? Jaz vem samo to, da 20-45 vi začnete igrati, pa se mi zdi, zdaj verjetno bo vsa zadeva na štuku, če se ne motim. No. Pa še en koncert, ne? Pazite to, ne? V ponedeljek? V ponedeljek, ja, bomo na šoli. Osnovna šola je Sevnica. Sevnica, ja. Kaj pa igrate pri zasedbi U3? Igramo rock, pop, pa vse, različne. Pa vse uživa? Ja. O, pa bo repertoar sklad bo na predbajago isti kot na osnovni šoli Sevnica? Ja. Pa ja, ej. Miha, konec koncev, zakaj pa ne? Hvala ti za obisko studio. Hvala. Pa želim, da ne dobiš samo rokavic, ne? Naj bo še kaj zraven. Hvala ti še enkrat. Ja.